Misliš, da bi bil Ronaldo lahko tak sposoben, da bi obrnil to sliko Arsenala, da bi z njim mogoče dozoreli, ker so Arsenal imel skozi leta dobro, preveč mir, ne, miroljubne, kalace pa kar, ne, na hard, pa se vpletamo v vse, kar se pač ples da, ne. Ki se da vse ki pore da, družbe, ja. Bomo šli. V 8. epizodi podcasta Preko črte. Danes novi dve reprezentanci, Portugalska, Gruzija. Manjša sprememba, oziroma da sta zdaj pač, oziroma prvič zdaj smo zbrala dve reprezentanci, ki sta v isti skupini. Ampak pa čisto po naključju. Ja, dejansko čisto po naključju je prišlo do takšne situacije. Nič pa ne bo drugače od koncepta, ki ste ga zdaj že vajeni, če nasredno spremljate, ne? Ja, koncept bo enak, tako da za kar se vam moramo seveda zahvaliti, hvala vsem, ki nas spremljate, hvala vsem, ki nas sledite. Tisti, ki nas gledate, se dajte na YouTube naročiti na naš kanal, ne, to bi bilo najboljše. Pa dajte še komu povedati, ja, pokazati. Podeliti pa. Dajte res komentirati, če bo debatirati, ja. Če vas kaj moti. Če kdaj kje mimo pihnemo. To še manjka, ne? Kaki komentar, mogoče, od kakva epizoda, ampak dobro, s časom mogoče. Ja, dajte nam povedati, če se ne strinjate z nami. Pa če se strinjate? Če se tudi lahko. dobro, pa greva kar epizodo, ne? Ja. Začnemo pa s Portugalsko. Tako. En izmed favoritov. Jaz mislim, da sem v eni epizodi rekel, da so po papirjo z Angleži pa Francozi v top 3 favoriti, ne. Pa mislim, da moramo ostati pri tem. Jaz pa ne vem, no. Ne? Pa okej, ja, ekipa, ja. Je res, da kvalifikacije so delali vrhunsko, ne. Edini ja. S 10 zmagami, brez težav v 7. krogu. Že mislim, da so bili noter, ne, na evropskem prvenstvu. Že ko sem gledal to gol razliko 36-2 recimo, ne, brutalno. Ja, samo dva prejeta gola. Pa ni bila to fejst lahka skupina za Slovaško, Luksemburgom, Islandijo, Bosno pa Lihtenštajnom, ne? Ja, nekak prvotno na ime mogoče res ne, ne, ampak mislim, da smo se... Imaš ogromno, ne, gostovanje na Islandiji. Ja, samo smo se tudi pogovarjali, naprimer, da so verjetno Islandci pa Bosna in Hercegovina mogoče celo razočaranje do tih kvalifikacij, ne. Največji dve razočaranje kvalifikacij v eni skupini, recimo, ne, z 10 pa z 9 točkami, ne, kar je res slabo, tako da, ampak, ja... Bomo videli, zdaj že v skupini, ne, predvsem tukaj apeliram na to drugo tekmo proti Turkom, recimo v Dortmundu, ne, zaradi tega, ker se bojo verjetno še mogli zoprstaviti proti polni turški armadi navijačev, ja. Ne. Ampak drugače... Celi veštvan, stali bo najbrž rdeč, ne. Najbrž rdeč, ja, ker Portugalci, to smo tudi že rekla, se mi zdi, da niso bili znani po nekih gostovanjih, nekih invazijah na druge države, tako je to naprimer v primeru, ne vem, Angleži predvsem, ne, Angleži so znani pa do teh svojih res masovnih, mogoče vsi otoški, to te otoške države, ne. Ja, pri njih je to navijaška kultura. Ja, čist drugačna, mogoče je zelo razvita. A pa tudi na prvi tekmi s Češko, recimo v Leipzigu, ne, Čehi nimajo daleč. Ja, ja, pa tudi Čehi imajo kar solidno reprezentanco, ne, smo se že pogovarjali o njih, da znajo tudi biti ful neugodni, tudi za Portugalce, že na prvi tekmi. Čeprav tam med seboj in skor je, kar je na strani Portugalcev, ne, 7 zmag, 4 porazi, pa 3 remiji. Pa če gledamo, predvsem to mislim, če gledamo to zadnjo tekmo, recimo, ko so v Ligi narodov gladko 4-0 dobili dve leti nazaj, ni toliko nazaj, ni takih sprememb v generaciji, bi lahko rekla, verjetno so ekipe tu, ne, kar se imen tiče, ne. Ja, tudi Turke so recimo v kvalifikacijah 2022 z lahkoto premagali 3-1, ja, ne. Ja, ja. Z Gruzici pa je igrali še le drugič, eno prijateljsko so odigrali 2008, 2-0 so jih premagali. Mislim, da je to za njih idealno, da je Gruzija zadnja tekma, ne? Mislim, da bo takrat že lahko spočili nosilce. Ja, dejansko, če bo šlo vse po planu, po nekem
na črto. Jaz mislim, da bo tukaj Portugalci verjetno tudi, če bo, ne vem, rečemo, mogoče pri 4 točkah, da se jim kje zalomi, ne? Ker se jim lahko zalomi ali proti Čehom ali proti Turkom. Ne? Ja, tudi nekje remi ne bo zdaj. Poraz bo veliki neuspeh, remi pa mislim, da še vseeno, glede na to, da gre v zadnjo tekmo na Gruzijo, je spremljeno. Jaz bi bil kar presenečen, če Češka ali pa Turčija premagata Portugalsko. Ja, ja, to definitivno. Ne? Samo ne bi pa bil res, mislim, ful presenečen, če bi vzeli kako točko. Ena izmed teh dveh reprezentanc, ne obe, da bi, ne, da bo pač ena imela dober dan, mogoče recimo. Predvsem Turkom je kar ugodno, ne, glede na to, ker grejo prvo tekmo na Gruzice, pol pa greš na Portugalce. Ne, recimo, se lahko ti, malo zapreš. Ja, tako, še predvsem, ker bi mogel Gruzijo premagati. Ne. Gruzija je po mojim mnenju, kar se kvalitete tiče, mogoče celo najslabša reprezentanca na totem evropskem prvenstvu. Ja, absolutno, se je tudi debitantka. Ja, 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 ampak prišla nordsko sito dodatnih kvalifikacij. Pa še to zaradi, a dobro, Lige narodov. Lige narodov. Pa bomo to potem ja, pri Gruzijih, seveda. Ja. Drugače pa Portugalci so zdaj pod novim selektorom Martinezom, ne, ki je zamenjal Santoša, imeli neverjeten niz, ne, v letu 2023 oni sploh niso zgubili, oziroma še več, vse so zmagali. To pa je noro, ne. To pa je nor. Ja, nadaljevali skor, bi, ne, nadaljevali ne, bi niz še letos, pa so zgubili v Ljubljani, prijateljski. Ja, proti Sloveniji, ja, takrat, ko je bil Ronaldo Krijezn. Ja, takrat so sicer manjkali številni igralci, ja, to že ja, moramo povedati, ampak to ne zmanjša uspeha Slovenije, ne. Ki je premagal njega favoritov. Mogoče ga malo, mislim, jaz ko sem videl, kdo vse ne pride. Ja, celo Premier League zase. Ja, mi je bilo kar jasno, da bo kvaliteta portugalske reprezentance dosti slabša, oziroma da ne bojo tak kvalitetni. Ja, samo če bo kdo čez 30-40 let snemal ja, podcaste, okay, pa bo ja, šel gledati, okay, bo videl, da so Slovenci ja, pred Euro premagali favorite Portugalce. Ja, za kjer je igral Cristiano Ronaldo, ne? Ja, takrat je bil, ne? Ki pa se ni proslavil, ne? Ne, ni se najbolj proslavil, ni pokazal to, kar so pač ljudje pričakovali, se mi zdi, no. Ne, pokazal je še preveč tega, kaj niso pričakovali svojim vprašanjem, ja, ne? Ja, dobro, ajde. Kar mu absolutno ne pritiče igralcu njegovega kova, vse po mojem mnenju. Ja, dobro, tudi kako vzameš, ne, zdaj z kjere strani pogledaš, ne? Zdaj, ti, koga ne maraš, ti je to všeč, ne, da lahko najdeš neko stvar, na kjeru se nasloniš. Ne. Po drugi strani pa lahko rečeš, da je to pri njegovih, koliko je zdaj on star? 37. Bliža se 40-im, ne. Ja, še vedno pa neka prijateljska tekma, recimo brezvezna, ne. Ja, mogoče ti dam to prav, mogoče če bi se Harry Kane tak razburjal, bi rekel, bi rekel, da gle, kako je motiviran. Motiviran, ne, vidi, ne, to je. Ja, res je stvar perspektive, ja, priznam. Ampak dobro, ne, je pa res, da pač, mogoče glede na to, da je res bila totalno nepomembna tekma, bi lahko malo se zabremi za podomače, ja, ne, pa pač si mislil, glej, kaj zdaj naj se zgodi, mogoče celo bolj, mogoče pa tudi ena neka zaušnica pred Eurom, da malo. Ja, da jih malo zbistri. Ja, tako. Strezni, ja. Ja, ki ti pride prav, mogoče konec koncev, no bomo videla že proti Čehom, po mojem, koliko jih je to vse skupaj malo predramlo, ne. Je pa bil najboljši strelec Ronaldo skupine, ne. Ja, 10 golov je dal. Pa drugi, ne. Celo tih kvalifikacija, ja. V kako je bil prvi, če se prav spomne, 13 golov je dal, ja. Pol sledi Bruno Fernandes, 6. 6 golov, tudi ni malo, ne. Ful, mislim, ful dobro, ne. Pa so še 3 igralci dodali 3 gole, ne, Cancelo, Felix pa Ramos, Silva, 4 so vrnali. 4, ja, ja, ja. Res so bili razpočeni Portugalci. Jaz tudi. Ramos, Silva. Jaz tudi, v smislu da. Ramos, Silva su kar na enega igralca. Skupaj ljudi, da jaz ni isto, ko sam tako je. Tiščao. Skada ovo enega, pa snimio da je vejica. Pa dva Žota, Inacio, ne, ali Inacio, Inacio, ne. Ja, najbolj. Ja, Horta. Po enega pa Leao, pa Otavio recimo, ne. Zdaj, ko smo že tu pri Leao kot Milana, od Milana, meni on top igralec, Leao. Ne? Sigurno. Ja, sigurno. Meni se mu ful dopade, no. Ne vem, no. Zakaj ne? Meni se zdi on ok winger za serije A, zakaj več pa niti ne. Zdaj si ful, ful, ful znižil kvaliteto serije A, ne. Ful. Pa še on niti v seriji A, ne vem, če zabija ravno serijsko. O dobro, se mislim, da v seriji A ni, mislim, kjer je winger na svetu, zdaj zabija serijsko.
Kerry Winger, zdaj, tudi v Premier Ligi recimo letos Kerry Winger je bil Salah. Dobro, ajde, Salah. Son. Ja, Son tudi ni za neki serijski strelec. Dobro, letos ne, imel pa je sezono. Ja, govorimo se letos, ne. Dobro, letos. Zdaj, se letos tudi Milan ni tam nekako spešil. Ko je imel Harry Kane spreda. Ja, je vse lažje, ne, ker ti Kane zame dva. Ja, res je. Ampak ne vem, meni Leo in še nič posebne. Ja, je pa ne pravim pa, da ne obeta. Ne. Ja, ja, meni pa že se kar dopade, no. Je pa res, da je mogoče mogo malo več tek Milana pogledati, da bi lahko dansko neko ceno dal, ne, razen onih derbijov, kaj pač so. Mogoče pa bo X-faktor na evropskem prvenstvu, ne. Ja, če ga bo uporabljal, ga uporablja, ne nekaj ekstra, ne. Ne vem, če je, no. Tako po nastopih ne zgleda najbolj, ne, da bi glih. Se mi zdi, da se še kar na to te izkušene zanaša, ja, ne. Ja, seveda, tu je Ronaldo klan. Ja. Vse to bo, mislim, da za Martineza je glavna naloga, ne, da nekak zadovolji apetite Ronalda pa vseh ostalih. Pa vseh ostalih, ja. Kar je, da to nekak vkomponira v delujočo, neko, ne, ja, delujočo poezijo, ali kaj da rečem, harmonijo. Zato, ker recimo že Fernando Santos imel probleme v Katarju, ne, ko je recimo Ronalda celo na klopi postil, ja, v začelnih bojih, ja, pa ja, tak, ne, in ni bilo nekega zadovoljstva, pa posledično tudi uspehov ni bilo. Vse skupaj se začne bolj ruščiti, ne, se mi zdi. Recimo v Katarju so v četrt finalu potem spadli proti Maroku. Ja, zena proti nič, ja. Predtem na svetovnih prvenstvih sicer eno četrto pa eno tretje mesto, tretje leta 66 v Angliji. Drugače pa razen 2006 niso prišli med najboljše štiri na svetu, ne. Na evropskih prvenstvih so malo bolj uspešni. Osvojili so na zadnje tudi tekmovanje stare celine 2016, ne, nekako presenetljivo v Franciji proti domačinom. Ja, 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 ja. Zato, takrat, ker so imeli ful težave v skupini, mislim, da so bili tretji celo, ne, v skupini. Tako, oni so, niso zmagali niti ene tekme. Ja, ja. Trikrat so remizirali, pa vseeno šli dalje po tem pravilu lucky loserja. Ne? Ja, ja, kak se lahko zgodba obrne, ne, ja, v teh izločilnih bojih. Ne. Tudi tam, samo je pa res, da so imeli do finala, mislim, da kar ugodni žreb. Ja. Na teh, ja, pa želel sem mogoče samo še navezati to, ne, da tudi takrat v finalu recimo je bil poškodovan Ronaldo na koncu, ja, pa ja, s klopi pomagal Santos voditi ekipo. Točno, ja, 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 ja. Ko je potem rezervist Eder presenetil. Eder presenetil, ja. Se postavil na zemljevid pa zginil z njega takoj po evropskem prvenstvu. Ne vem, če še kdo kdaj slišal, pa tako za njega. Ja, dejansko res, ja. So pa recimo tako so premagali 2016 Francoze, ki so bili domačini, sami izgubili 2004, ne, ko so bili v finalu doma. Ja, to sem jim mislil meniti, ne, da je to bilo verjetno ful udarec takrat proti Grkom finalu. Tako, jaz mislim, da so takrat oni že v svojih mislih dvigali. Še posebej, ko so videli, s kom igrajo finale, ne, ker so Grki takrat res presenetili tisto prvenstvo. Tako. Pa vsak si misli, ne, ok, ok, tu si šel skozi, tu si šel za finalu, pa več, ja, ne, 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 ampak so Grki te zdržali, te sem gledal to tekmo. Jaz s tistim kotom, ja, Haristea, ja, z glavo, ja, Haristea si bil z glavo, bolj, ja. Na morju sem gledal takrat, da tekmo. Sem bil star 9 let. Zanimivo. Ja. Ja, drugače pa na zadnjem evropskem prvenstvu spet skupine kot tretji, ne, to pravilo lucky loser je očitno paše, ne. Ampak so potem že v osmini finala hitro izpadli proti Belgijcem, ki so je na nič zgubili. Smo se pomenili te 2-20 kar neugodno skupino, ne, s Francozi, Nemci, ja, pa Mađari recimo. Osvojili so štiri točke takrat, ne. To dejansko, to smo se glih pogovarjali, ne, da so štiri točke, to je tam magična. Štiri točke te peljajo, ja, kot tretjega, iz skupine, kot tretjega, absolutno. Naprej, ja, ja. Misliš, da bi iz te skupine lahko šel kdo kot tretje? Hmm. Pa ja, mislim, da če... Ja, ker nekaj skupin, ko je možno, ne? Če vsi trije premagajo Gruzijo, imajo že vsi tri točke, ne? Po pa en remi... Ja, si jo lahko porazdeliš, ne? To točko, točko, točko. Ja, je pa res, da bo mogel nekdo potem verjetno vzeti remi Portugalcem, ne? Ja, ja. To bo tisto odločilno. To bo tisto odločilno, ja, ki se... Mogoče lahko zgodi, ne? Razen, če Turčija pa Češka med sabo revizirata, ne? Pol ima ta štiri točke. Ja, oba, ja. Portugalska recimo vse premaga, vse premaga 9-4 nič. Pa je to to, ne? Se da. Ja. Ja, težka naloga, torej čaka Roberta Martineza, ne? Sem že povedal, da bo mogel te zvezdnike brzdati, ne? Ker nekaj ima takih težavnih, ja, karakterov. Bruno Fernandes še en izmed letih, ja, ne? Ja, absolutno, ne? Ampak mislim, da pri reprezentanciji malo manj, predvsem zaradi Ronalda. Ja, ja, zdi, bolje, upa, bolje po hierarhiji je absolutno niže, ne? Ja, da ima toliko moči.
kot pri Unitedu, recimo, ne, tam smo se že pogovarjali, tenkrat, ko smo dala primerjavo, ne, te kapetane, te smo Van Dijka pomenjala kot kapetana, ne, v nizozemski epizodi, ki si jo tudi lahko gledate, če želite. Vse epizode, ja, vse zdaj, če epizode. Vas zanima, se lahko gledate, smo že kar nekaj reprezentancov delali. Delala, pa tudi smo se pogovarjala malo v mesto kakih drugih stvarih, tudi ne samo o tistih dotičnih reprezentancah. Ja, mislim, da je to glavni problem Bruno Fernandeša, no. Ampak ki ostaja pri Portugalcih skrit zato, ker je Ronaldo kapetan, ne. Ja, skrit za njega v dobrem smislu. Ja, tako, ja, pač njegova slaba stran ostaja skrita zaradi pač Ronaldove slabe strani, mogoče bi tako lahko rekla, ne. Ker pač Ronaldo podoben način, ne. Ja, ja, ti v portugalski reprezentaciji tak ne moreš igrati, če nisi podrejen Ronaldo, ne. Ja, definitivno. Največji upornik, če tak rečem, še je Joao Cancelo, ne? Ja, ja, Joao Cancelo je kar... Ki se več čas da neke kontroverzne izjave, pa se ne stridja, pa se pa tjale. Samo on je tudi tak malo kontroverzni tip, se mi zdi, da ima ful v dosti klubih nekih težav, pa ne gre za slabega nogometaša. Ne, absolutno, ne, sam mislim, da je Jose Mourinho rekel, ne, ko je ravno po teh komentarjih proti Ronaldo rekel, da če on tak dober, za kaj ga vsi posojajo, ne? Ja, to je že tudi ena... Ma neki point ta izjava tudi, ne. Jaz mislim, tako si rekel, da je težki karakter. Ja, predvsem to, ne, ker se tako zgvih, ne. Veno je na posoji, ne. Tudi, na primer, Guardiola ga je dal na eno posojo iz City-ja, ne. Je pa res, da ima tam, čaka, on je desni bočni, ne. Ja, pa tem, tudi ne, levega pa igra včasih, tudi levo v sredini igra lahko. Ja. Res, kakovostno umetaš. Pa ne imaš... Predvsem pri Guardioli mislim, da je to pomembno, da si igralec, ki lahko pokriješ več položaja na igrišču, ne, če gledamo, kaj naredil že John Stonesa, recimo, ne, iz centralnega branilca na zadnjega vezista, ne, pa imaš tu za Joška Guardiola letos, recimo, ne, ko ni vajen igrat s tremi zadaj, je vedno igral štopera štiri, ne. Pa zabija gole. Pa zabija gole, ne, tako da... Dobro, ima Guardiola, je pa svoja zgodba, ne. Drugače za Cancela mnogo pravi, da je vampir. Zakaj? Nisi videl tistega posnetka, ne. Dajte si pogledati. Če še niste videli, na YouTube je sigurno, ko Cancelo daje izjavo eni novinarki, pa ko ga nekaj vpraša, da rej, tako, tako strašno mi zrasta obraz. Ko vampir je, dajte si to pogledati. ja, drugače pa, ko smo se pogovarjali, sej, zdaj tako, če pogledamo, zakaj se nekako moraš prilagajati Ronaldo pri reprezentanci Portugalske, ne, ti že povejo nastopi, ne, daleč najuspešnejši z 206-imi, ne, drugi je Joao Moutinho pri 146-ih, ne. Ko se pa pogovarjamo o golih, pa je ta statistika še bolj brutalna, ne. Seveda. 128 golov, drugi strelec pol leta 47, tretji Eusebio 41, ne. S tem, da če pogledamo tudi naprimer po nastopih, ne, Ronaldo ima 206, se pravi 128 golov, to je 0,62 ratio, ne, se pravi na razmerje, se pravi na vsako drugo tekmo gol, ne, še boljše od tega, ja, ne, še boljše od tega, ne. Edini boljše od njega ima pravo Eusebio, ne. S tem, da je odigral 64 tekm samo, ne, Ronaldo pa je odigral 206, ne. Ja, tu nimaš kaj, ne, nimaš tu stroj za gole, ne, tu nimaš sploh kaj debatirati, ne. Tu sem gledal to malo lesico, to tih strelcev, pa sem tu tak naredil na enega igralca, ko mi je bil tak všeč, ne, ampak ful ta ratio je ful slab, ne. Nani, Luis Nani. Luis Nani je bil svoje vrste. Ja, res taki, pri Unitedu recimo mi je bil ful se mi je dopadlo, ne, čeprav. On je igral tam isto časno za Ronaldo, ne. Ampak je on kot igralec top. Evo, ja, mislim, da je glih to, ne, problem bil, ne. Se spomniš, ko mu je... Vkrado gol, ko je Ronaldo s tem nekim lomanim strelom, pa Nani pa tisto žogo iz offside-a. Iz offside-a, Drugače pa se Nani takrat, mislim, takrat v svojem obdobju kar dobro znašel pri Unitedu, se ga jaz tudi spomnim. Ja, ful dobro je igral takrat. Pa spomnim se ga, da je dal gol v Mariboru za Sporting. Taki dober strel. Luis Nani. Se je tudi na evropskem prvenstvu bil kar uspešen, vem, da ga da v Elsu v polfinalu. Ful je podoben, pak tudi Ronaldo, ne, po stilu, tak, ne, na levem. Pravi winger, nevarno za gol, ne. Ne, no, znoter z desno, ne. Ampak ima tiste nekaj tiste magije v sebi, ne, veš, tisti taki sprejemi, elegantni, podaje z zunanjo speto. Ja, se to je, mislim, da malo tudi brazilske kriva, ne. Ja, isto sem v glavi. Dosti je brazilcev, brazilskih... Korenin pri Portugalici, tako, ne, ja. Tu Pepe, recimo, dosti uvoženih iz kolonij, teh, ja, tašo, ja, ne.
Tudi Pepe je eden izmed teh. Ne? Če gledamo Pepe tudi naprimer, pri 136 nastopih za Portugalce, zdaj če smo že pri njem, kar je ful dobro. Ne? Ampak Pepe je zdaj najstarejši, mislim, da je še starejši od Ronaldo Pepe. Ne? Ja, ja. Pepe je rekorder, kaj se tiče let. V Ligi prvakov, najstarejši. V Ligi prvakov, najstarejši v izločilnih bojih je letos proti Arsenalu igral. Kak blizu, da bi šli naprej, še takrat celo Porto. Ja. Za Porto zdaj igra, če se ne motim Pepe. Ja. Ja. Drugače pa Pepe že štirikrat na svetovnem in štirikrat na evropskem do zdaj, tako da izkušnj mu ne manjka. Ne, ne definitivno ne, pa se mislim, da ga bo tako dal noter, ne? Da bo Pepe tisti steber. Ja, ja, absolutno. Zanimivo leta 2016 v finalu bi igralec tekme, ko smo pregovorili, ko so premagali Francijo. Ne? Te, dosti pove, ne, o njegovi tisti predstavi. Ne. Čeprav vsi vemo, da je znan tudi po svojih grobih prekrških. Ja, pa tudi rad hitro ne, odleti, pa ja, izigrava prekršek. Ne. Ne športnem obnašanju, recimo. Ne, zdaj vem, da, mislim, da je bil takrat pri Realu zadolžen za... mlatenje Mesija, ne. Za posebne naloge. Ja, ja. Tajni agent Mourinho je bil, ne. Prav vidno, ne, no ni posnetek, veš, ko je Messi na tleh, pa ima, pa gre Pepe, ko da ne vidi, pa mu pravi, ko mu je stopil na prste. Stopil gor na prste, to se spomnim, ne, tak pritisno dol, ne. Ampak drugače pa dober štoper, nimaš kaj, ne. Se tudi pri Realu, recimo, imel probleme, ko se je grad na treningu stepo s Javierjem Balboa, ne. Ampak potem so razsodili tak, da krilnega napadalca, Balboa ni bilo v kadru za naslednjo tekmo. Ja, tudi manj pomembni, verjetno kot Pepe, ne? Za ekipo. Drugače pa so Pepe kar predvsem mučile poškodbe tudi, ne. Predvsem zadnjo leto pri Realu, ne, se mi zdi, da je bil ful poškodovan. Ne? Ja, pa se zdaj vrnil v Porto, pa še vedno piše uspešno zgodbo, ne. Za Real sicer 334 tekem, pa trikrat La Liga, trikrat Liga prvakov, mislim, da... Noro. Ne vem, on je dosegal vse, kaj se da, res. Ja, definitivno. Še lovoriko s Portugalsko. Ja, tako, ja. Res mu manjka še te samo svetovno prvenstvo, recimo, ne, ja. Samo mislim, da ga čez dve leti ne bo, ne. Ne, jaz tudi. Ali pa lahko presedeti, ne. Ja, njemu nikoli ne veš, ne, že ko je šel z Reala, mislim, da smo se vsi pogovarjali, zdaj je šel v Porto, zdaj bo še to samo malo tak za, ne, hobi, ne, mislim, hobi, zdaj sem ful tak grdo rekel, da Portugalska liga tak slava, ne, kar ni, ne, ampak primerjavi za... Realno. Ja, hodo seveda postopova se postavlja. Ja, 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 ne, da zdaj to je tista zadnja, vse verjetno je zadnja stopnička, samo smo mogoče, mislim, vsaj jaz sem pričakal, da ga 2024 ne bo več na Evropskem prvenstvu. Pa še je. Pa še vedno je, ne, ja, tako da. Zanimivo mi je njegovo polno ime, ne, Kepler, Laveranda, Lima, Pereira, Pepe, ne. To je neka mešanca nekega nemškega znanstvenika. Ja, imena ima po Johannesu Kepleru, pa v francoskem fiziku Laveranda, ja, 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 tako ja, da oče je bil zgleda navdušen znanostjo. Na znanostjo, ja. dobro, rekorder bo Ronaldo letos, ne, šestih ja. Bo na evropskem prvenstvu, ne, zdaj prehitev Iker Casillasa, španskega vratarja. Ki pa je rekorder po... prvenstvo, v katerih je bil v kadru, igral pa je, zaigral pa je na manj prvenstvih že kot Ronaldo. Aha, ok, razumem, ja. Ja, ja, ja. Tudi Ronaldo je recimo dobil ime na zanimiv način, po Ronaldo Reaganu je dobil Ronaldo, ne, Cristiano Ronaldo. Ja. Zanimivo, ne. Ne bi nikoli mislil, da je kaj, mislim, da ima z Ronaldo povezava njegovo ime, ne. Ja, imel pa je tudi Ronaldo, ne, če se ga zdaj recimo dotaknemo, ne. Kar težko pot do te slave, ne. Vemo, verjetno vsi oče je bil alkoholik, ne, živeli so v revščini. Zaradi revščine je mama celo želela splav narediti, ko je bila noseča z njim, ampak so jo potem preprečili, ne. Verjetno, najboljša odločitev. Dejansko, ne, kako se vse skupaj... zgodovini portugalske, če ne, ne vem. Nacije. ne samo športnega. Pa recimo, ko smo prej, ne, si rekel, da je tekmoval, pa to bilo problematično že v šoli, ne. Učenje mu ni šlo, naredil je samo 6 razredov. Mora. Pa recimo izključili so ga iz šole, čeprav bi so šolci zelo priljubljeni, ker je v profesorco vrgo stol, recimo, ne, ker kot je pisalo, da se izrazi v angleščini, bo je izkazovala disrespekt. Aha, je ni ga spoštovala, ja. Ne, po domače, ne, mislim, verjetno mu je rekla, da je nekaj naredil narobe, on pa tega ni... Ni najboljše sprejel, ne. Ne sprejme, ne, ne se toga pa zdaj v karieri, ne. Ja, ja. On drugo ko vrha se mi zdi, da ne sprejme, ne, zna biti ne. Kar naporn. Ja, definitivno, mislim, da ne samo tak v slačilnici, po mojem tudi doma bi to znala biti kaka težava, veš, da pol to...
še doma verjetno najeda z težavami, ne, ki so v klubu. Ne, če... Se vidiš, da njegov mali sin že zdaj mora trenirati. Ja, ja, ampak sem pa gledal eno ono, ko je, mislim, da bil te pri... Ne vem, kje je bil, ne vem, če ne mogoče celo te pri Piers Morganu, veš. Aha, tudi bilo tisto z Unitedu. Ja, za, ne, takrat, ko je prišel z Uniteda, ne, zdaj je ta zadnja njegova, to zadnje njegovo obdobje pri Unitedu. Da je rekel, da vse je ok, v redu in prav pri sinu, vse štima, ne, ampak pač, da še mora nehati piti Coca-Cola. Aha, to ga muči. To ga pa muči, ja, to pa je... Se Ronaldo je omikal tiste Coca-Cola ja, na evropskem prvenstvu, ne, prvenstvu je, na izjavah, ja. Ko so imeli, na jih je omikal, ja, ja. Eto se mi pa je zdelo butasto. Ja, pač, če je zdaj sponsor, ne, zdaj se pač ti ne odpreš, ali kaj, če ja. Ne piješ, ne, dobro, ajde, ne. Pač, svoje vrstni lik, ne. Taki, težavn. Ja. Drugače, če ne bi postal nogometaš, bi verjetno bil Zidar, pravi mama, ne. Je pa bil, ko je bil mlad, oziroma ko je bil še otrok operiran na srcu zaradi aritmije, ne. To je tudi zanimivo. Zanimivo, ne, da pol, mislim, kljub te operacije, pač dokaz, da se da lahko... Da se spravo na fizično, mislim, da najvišji možni nivo za človeka. Ja, definitivno. Ker kak je on še danes pripravljen, ne, to je neverjetno, ne. Ja, potem pa tak vsi vemo, ne, da je nogometno dozorel pri Sportingu, ne. Zanimivo mi je, takrat so ga ponujali Barceloni pa Realu, ne? Realu, Arsenal. Ne, Realu, Arsenal. Realu je potem končal, ne? Kako bi se lahko drugače obrnilo vse, ne? Ja, dejansko, isto sem razmišljal, če se bomo mogoče o tem pogovarjali, ko sem gledal te zapiske. Misliš, da bi se, ker zdaj jaz vem, pač, kak je tvoj pogled na Arsenal, ne? Kak ti gledaš na Arsenal, ne? Misliš, da bi bil Ronaldo lahko... tak sposoben, da bi obrnil to sliko Arsenala, da bi z njim mogoče dozoreli, ker so Arsenal imel skozi leta dobre ekipe. Mogoče mi je res manjkal en taki močen karakter, zmagovalni karakter, recimo. Jaz ne vem, kak bi on šel skupaj z Wengerjem. Ja. Ker Ferguson mu je res bil ko oče, če bi Wenger na isti način pristopil, jaz mislim, da bi Arsenal osvajal še več. Da bi Arsenal verjetno... Da bi bila zgodba ista, potem ja, bi on verjetno iz Arsenala spet šel, mogoče celo res še v Real, ne. Ja, ja, jaz mislim, da tudi Real je bil pol usvojen njemu. Nekaj. Mislim, da je Ronaldo pač taka klasa, da kamorkoli bi šel, bi obrnil zgodbo samo na boljše. V tistih časih. V tistih časih, zdaj mu je ni uspelo, ne, ja. Pri Manchesteru recimo, ne, ker se ga mislim, po mojem je bil to en izmed načrtov, da ga pripeljajo, da mogoče ostalim igralcem pokaže, kaj pomeni klub, ker vsi vemo, da ima Ronaldo ful rad Manchester United, ne, predvsem zaradi Fergusona. Ja, Ferguson ga je tudi pripeljal, ne, v Manchesteru, najdemo kot oče, vedno ga je prišel tudi pozdraviti, recimo, ko z Realom osvajal pa tak. In se vidi, da je bil ta odnos, da je res... Čeprav Ronaldo najprej pri Manchester United, niso imeli najbolj radi svoji igralci, ne? Ne, Van Nistelrooyom je imel težave 2-6, ja. Ne, če se ne mutim, ne? Ja, kritiziral ga je zaradi showboatinga, če se spet izrazim po angliško, ne? Angliško, ja. Pa seveda metanja po tleh, pa tega načina igre, ki v Angliji ni bil takrat še... Še tak priljubljen, oziroma se ga niso igralci tak koristili. Niso ga toliko tolerirali. Ja, ja, ja. Ampak... Dobro, se po mojem mnenju tudi mogoče v zadju Van Nistelrooya malo grizlo, da je prišel nekdo, ki ga bo presegal, verjetno, ne. Večji problem je bil pa spor z Wayneom Rooneyjem, ne? Na evropskem, ne? Na evropskem mu je zrihtal, mislim, da... Rdeči karton, takrat so Angleži, se spomnim, imeli modre drese. Se spomniš gostujočih dresov Angleži, so bili modri. Tako. To se še spomnim, pol sta se ful sprla, Rooneyga se je lahko to spraviti na njega takrat, ne? Kar na igrišču, ne? Pa mu, mislim, da mu je še takrat zabrusil, če se vidima v Manchesteru. Ja, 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 tak je pa. Boš ti že videl. Ja, pol pa je Ronaldo hotel iti, ne? Tako vem, da je na internetu obstala ena igrca, ko si bil Wayne Rooney, pa si potem z glavo, toliko. Pritekle, nisem pa toliko, dokaj nisi prišel do Ronalda, pa z glavo, ne. To so take zanimive, ne. To če pa tako si rekel, sojen je bil Realu, ne. Ja. Tam pa je dosegel, mislim, da vrh. Vrh, mislim vse, mislim, da je 5 zlatih žog tudi takrat pri Realu bil pa pred. Eno še za Unitedom, 4 Eno še z Unitedom, ja, ker je bil po Georgeu Bestu, naslednji igralec Uniteda, zlato žogo, ne. Ja, George Best je rekel, da je bilo mnogo teh, ki so jim pravili novi George Best, ampak da je edino za Ronalda ponosen, da je novi George Best. Novi George Best, ne. Vidiš, to pa je, na primer, pohvala spet iz strani enega napadalca, ki je pri
mislim, ne samo pri Manchester United, ampak na svetu, na svetu, ne, pomeni nekaj, ne, manjik je, ne, je imel nek vpliv. Ne. Tako na igrišču kot ob njem, e, ja, pri tako. Mesecah, pa bih vedel angliških. To je zanimiv lik. Ampak je pa bilo, ne, recimo, pol, dobro, zdaj, če pre tisto zlato obdobje Ronaldo, po mojem, United Real, ne, tisti, tisti del. Pri Realu je bil takrat glih v oni fazi, ko je bila, kar se tiče La Lige, Barcelona v spredju. Ne. Ampak tu se meni poraja vprašanje, bi on dosegal vse te rekorde, če se ne bi iz sezone v sezono dajal z Messijem? Ne, mislim, da sta ona dva drug drugem ja. te rekorde pomagala doseči. O, tako, ona dva sta en drugega, jaz bi ja. isto rekel. Pa tudi ja. se mi ne zdi, da sta ona dva kdaj imela osebno problem. Ne, to so samo navijači ja. imeli. Pa ne, najbolj mi je smešno, ne navijači Reala in Barce, ampak navijači Messija in Ronaldo. Ja. Ja, ja. Da sploh se ni na koncu več šlo za klub. Samo se je šlo, ja, on je dal gol, ne, na primer, ne vem, je dal Ronaldo gol, pa je Barcelona zmagala, je na koncu tako izpadlo, kot da je Ronaldo šel kot zmagovalec iz El Clasico, ali pa pač v obratnem smislu, ne? Če je Messi dal gol, pa je Real zmagal, ne? So se ljudje pogovarjali, kot da je Messi. A pa če je Barcelona zmagala, pa skoncu, Messi ne? Ni dal gola, ali pa obratno, da je Real zmagal, pa Ronaldo ni dal gola, ja, on je poraženec, eno, ja, ja, ja dajte, ni, no. Ne? To je ekipni šport enajstih, ne? Ki mora vsak svoje pokazati, vsak svoje narediti, ne? Noben nogometaš še sam ni tekme dobil, ne? Ja, je pa bilo to res noro obdobje, ne? Ja, to mi vrhunsko obdobje. Viš, to je verjetno manjkalo potem recimo Maradoni ali pa Peleo, ne, da nista imela sebi enakega v istem času. Ja, v istočasno ja, pravimo, ne? Ja, tako. Potem mi... Kotiraš za to nju dva više od Maradone in Pelea? Pa ne vem, vse smo že dosti krat smo govorila, da je obdobja težko, ja, ne, ne, Pele je igral, ko še ni bilo offside. Ja, ne, to je pa s tistim ja. Usnjem, ne. Ja. Ne bi jaz to primerjal. Zato, ker če se tak realno, ker če primerjamo, pol stane. Ja, najbrž sta. Ker tako napreduje novo metno. Tako šport, ne, na splošno. Ampak dobro, pustimo zdaj to ob strani, ne, konec ja. Koncu vse. Še povemo nekaj o Ronaldo, mogoče kaj ljudje ne vejo, ne, predvsem mi je bilo zanimivo, tudi jaz sam nisem vedel, ne, to, da ga je hotel tudi ta novi lasnik Chelsea. Ja, pa je tudi ta je blokiral, prestol blokiral. Ne. Češ, da bi zahteval preveliko odškodnino pa plačal, gledam ja. Tako, ko je star je Tuchel takrat. Ja, to, ja, ja. Mogoče je to tudi bil razlog, da je Tuchel mogel iti iz Chelsea. Ja, po mojem mnenju tudi. Ker bi ne, verjetno pač... Američanu bi pa to, da bi pripeljal Ronaldo vedno pripeljal toliko plusa v blagajno. Tako je. Ker ne vem, če njega najbolj zanimajo dosežki na igrišču. Ker je tudi ne. Pri Unitedu to, ko je prišel zdaj v zadnjem obdobju v 24 urah podr ja. Rekord prodanih dresov. Absolutno, se veš, koliko to prinese, pa sponzorstva, pa publiciteta, pa gledajo te po celem svetu, ja, samo ker je on ja, tam. Ja. Pa tudi ti imaš nekaj od njega še vedno, ne? Še vedno gole boš dobil. Ne? Ja. Pa tudi kak je prepiral, pa dva. Ja. Prvi pri Juventusu je sicer dvakrat osvojil serije A v Ligi prvakom, mu ni uspevalo nekaj. Ne? Ja, tam jim ni šlo najbolj, ja. Ampak dobro, on jih je tak že imel, ne. No, pa pa ta vrnitev United, ki pa je bila polom, ne, s Ten Hagom. Ja, mislim, da je bil tu predvsem s Ten Hagom, sta imela ta konflikt, ko... Mislim, da Ronaldo pol sploh nima več prave želje, nekega igranja, ne. Treniranja. On celo na priprave ni šel zaradi družinskih zadev, pa take finte, ne. To je Ten Hagu jasno ni bilo pogodo, ne. A zdaj pa je prestopil v Al Nassr, ne. In tu se mogoče vi njegov vpliv, ne. Jaz mislim, da pred lani noben ni vedel, kaj je Al Nassr, ne. Ne, definitivno. Letos pa vidiš otroke na igriščih v Al Nassrovih dresih. Tudi mislim, da je on začel to invazijo teh nogometašev iz Evrope v Saudsko Arabijo. Ne. Ki se zdaj, hvala Bogu, počasi umirja, če ne predvsem, celo končuje. Predvsem sem bil ful razočaran. Ne. Se sta tu mislim, da tudi dva nogometaša portugalske reprezentance, recimo, če se mogoče dotaknemo zdajšnje reprezentance še, dva vezista, ki igrata, ne, v, mislim, da en tudi pri Al Nassr, celo en pa za Al Hilal, če se ne motim. Ruben Dijaš, oziroma Ruben Neves, Ruben Dijaš je... Je šel iz Wolverhamptona, ko si ga je želelo po Evropi. Tako, je šel v Al Hilal, ne. Pa še Otavio, pa je prijavljal pri Al Nassr, ne. Ja, mogoče se bo zdaj tu najbolj videlo, koliko dejansko je močna ta liga, ne. Jaz mislim, da se to že vidi. Ja, sej se na nek način, ne. Ampak...
Je pa res, da vprašanje, če bo ta Otavio in Ruben Neves sploh v prvem planu, ne, za to evropsko prvenstvo. Dobro sklopi, mislim, da bi znala vstopati noter, ne, ampak so tu neki vezisti, predvsem tu Bruno Fernandes, Bernardo Silva. Ja, samo to so vsi bolj ofenzivno smerni. Ruben Neves bi celo znal začenjati na zadnjem veznem. Ja, na zadnjem veznem. Ne. Če ne bo Renato Sanchez. Tako. Ja, jaz sem razmišljal, da bi znal Renato Sanchez mogoče imeti kako manjšo prednost. Ne. Vitinja pa mislim, da je tudi od PSG-ja bolj napadalno smerjen vezist, ne, koliko se spomnim zdaj iz teh zadnjih tekm. Ja, taki box to box. No. Ja, ja, ja. Če pa ja, Bernardo Silva pa Bruno Fernandes, mislim, da sta ja, zaklenjena. Brutalen ofenzivno vezna nogometaša. Ne. Oba ti spodajo, najde ta, Moro, ja. Kaj hočeš. Za Ronalda bajka. Ne. Je pa res, da tudi nimajo samo Ronalda, ne. Spredaj še je tu dosti teh nevarnih nogometašev. Ne. Joao Felix mogoče? Ja, mogoče, ampak jaz mislim, da Joao pri Barceloni ne igra redno. Ne, ampak pri reprezentanci nekako drugače se mi zdi, da odreagira na vse skupaj. Čeprav mislim, da zdaj ne vem, ali Joao Felix je tudi taki nogometaš, ko lahko špic zvezdnega igra bolj kot samega napadalca. Ne. On je taki igralec prostora. Ja, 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 tako da ne vem, mogoče bo Bernarda Silva potegnil na vingera, malo bolj na stran, da ga bo potegnil, ker pri City včasih Bernardo Silva odigra na strani. Ne. Kaj pa, če bo spet igral v špici Gonzalo Ramos? Ja. V Katarju. Gonzalo Ramos ima pri 22 letih na 11 tekmah 8 golov za Portugalsko. Noro, ne? Noro. Kar bi znalo biti, ne, glede na njegov ta skor. Ta... Čeprav mislim, da pri Paris Saint-Germainu se ni najbolje znašel. Ne, ne, znajde se najboljše. Gre v minus, ja, da bo igral. Tu še Diogo Jota, ki je sicer veliko poškodovan. Ja, on da ni poškodovan, je, on je dobra zgodba, za gol. Samo on je preveč poškodovan. Vse to, ja. On skos majko. On je veno poškodovan. On se vrne, pa spet... Dve tekmi, pa ga pol spet pet ni, ne. Samo, ne vem, tisti nizko pa je igral, ne, zdaj naprimer, če gledamo letos pri Liverpoolu, tisti uspešni niz, ne, ko so, ne, ko so bili prvi, pa na lestvici tiste tekme je bil pa vse prisoten, ne, in skoraj na vsak je dal gol. Po pa se je začelo, ne, ga ni bilo, pa so se začele malo težave. Ne, so, on je dobro z svojimi goli skrival to slabo formo ostalih napadalcev, ja, recimo. Ne. Diogo Jota je drugač tudi velik ljubitelj Ultimate Team načina igra na ja, FIFA. Na ja. FIFA, aha. In se je celo nekaj časa špekuliralo, da vedno, ko pride ne, ne vem, novi neki paketi, novi aha, igralci, ja, ja, Team of the Year, on je poškodovan, da lahko igra. A, da lahko igra tisto ligo. Ligo. Jaj. To bi bilo pa res smešno. Ja, drugače, kaj bo na golu, verjetno Rui Patricio, ne, kljub ja, 36 letih. Ja, najbrž, še za zadnje prvenstvo. Ja, za njega, ja. Potem pa ga počasi zamenjal Diogo Košta. Diogo Košta, iz Porta, ne, bi znal biti ta njegova zamenjava. V obrambi pa tak, tu Ruben Dias, Cancelo verjetno, ne, bo igral. Ja, zna biti Cancelo levo, Dalo desno. Dalo desno, jaz sem isto tako razmišljal, pa pol Ruben Dias na štoperskem položaju. Absolutno. Ne, definitivno, brez njega si ne predstavljamo tudi obrambe. Pa Pepe, ne? Ja, absolutno, Pepe, Pepe bo Ruben Dias na veza, ne. Ja, pa tudi Danilo Pereira bi znal igrati, če bo slučajno s tremi igrali. Ja, ja, tako pa bo dal Dalota pa Cancela mogoče malo više, ne? Ali pa mogoče ja, kjer od njih dveh sploh ne bo igral. Ja, pa potem se rešiš še tu v sredini, ne imaš samo Silvo pa Fernandes, ali ja, pa 5, 2, 3 recimo. 5, 2, 3 lahko odigraš, ja, definitivno. Ja, ali pa s kakim rombom potem ja, v sredini, ja, ne, če res imaš Cancela pa Daloja. Bomo videli, kaj se bo odločil Roberto Martinez, ne? Ja, ja. Ki je sicer bil kot nogometaš zanimivo, ne, večinoma v Angliji, čeprav je katalonec, ne, oziroma španec, igral je najprej pri Saragozi, potem pa se hitro preselil v Wigan, kjer je bil član tri amigos z Jesusom Sibu in Isidrio Diazom, ne. Potem pa se je kar selil po teh nižje ligaških britanskih klubih pri Motherwellu na Škotskem, pa Walsallu, pa Swansea na Walesu, ne. Potem pa tudi trenersko kariero tam začel pri Swansea, pripeljal jih je v Championship. Potem je tam govoril, da odhaja nekaj, se dobro počuti sem tja, ne. Ja. Pa seveda potem odšel v Wigan. V Wigan, kar so mu kar zamerli navijači, ki so ga El Judas klicali pol nekaj časa. Kar moča, ne. Mislim, kar velika zamera, ne.
z Wiganom pa je potem osvojil FA Cup, recimo. To se pa spomnim te tekme proti Manchester City tako, v finalu. Ne? City je takrat ravno začenjal svoj spon za denarjem. Denarjem, ne, s katarskim denarjem, ja. Samo je v sezono izpadal v Championship, ne, še v Wigan. Ja, ja, v Wigan. Zadnje leto pa so igrali z Mariborom, če se ne motim. Tako, ne? Ja. Ravno zaradi te zmage v FA Cupu. Zmage v FA Cupu. Pa so potem zgubili tudi v Mariboru. Ja, 2-1. Ja, Ben Watson je takrat v 91. minuti. Z glavo. Tradicionalen gol Vigana, ne. Pa ne vem, če ne asistenca, pa bi dal roko v ognju Sean Maloney, ali kak je najbrž, že bil, mali. Kak je bil neugodn, ni bil, se ga spomniš? To je ekipa Vigana, je The Streets Will Never Forget, ja. Da se ima ulica, jih ne bojo pozabili. Ja. Drugače pa, on je trikrat zadržal Vigan v prvi ligi, ja, tako si rekel, v četrto pa mu potem ni uspelo. Je pa svoj pokal. Zdaj pa mislim, da Vigan celo v... Mislim, da v tretji ligi. V tretji ligi celo nastopa. Če pa ne vem, če se ne vrača celo. Aha, bo prišli nazaj v Championship. Ja. Vse bi že bil čas, ne, Vigan je taki... Oni so Latixi, ne? Njih je to, ne, ker oni so res ta lokalni klub. Lasnik je bil talo, ne? Mislim, da lokalni neki podjetnik, ja, je bil celo lasnik, ne, starejši gospod, se ga spomnim. Glih takrat se spomnim, ker sem gledal to tekmo z Manchester City v finalu FA pokala. Pa mislim, da so se tudi prejšnje leta prednico izpadli ful na čudež način v dveh letih rešili, da so obstali v Premier Ligi z nekimi težkimi zmagami na gostovanjih. Je pa res, da nisem vedel pa, da je bil Roberto Martinez takrat trener. Ja, ja sem to vedel. To pa nisem vedel. Ker je potem šel ravno zaradi tega uspeha v Everton. Aha. Ker je tudi igral, mislim, da Ligo Evropa, so ga pa odgnali navijači, ne. To sem mislil, da te bom vprašal, kaj se je tu dogajalo, zakaj, ne, glede na to, da bi dvakrat v polfinalu. Takrat so bili še od Mojsa malo. Aha. Oni so imeli takrat Mojsa, ne. Njihov ljubljenček je tako, bil. Tako, tako, on pa ni, recimo, ni nadgradil, ne, se ne moramo reči, da ni nasledil uspehov, ampak ni nadgradil, pa so si ga malo na piko vzeli, ne. So se pričakovali nekaj. Pa čeprav so bili v obeh pokalih, recimo v polfinalu, v zadnji njegovi sezoni, ne, pa ni bilo dovolj. No, potem pa postal selektor Belgije, ki jo je pripravljal na tretje mesto na svetovnem prvenstvu 2018 s tisto zlato generacijo. Ja, to smo se že pogovarjali, ne, ja. Da mogoče nek manj, ko smo pričakovali, ne, z njihovem. Smole noden na Francija, naletel. Ja, ja, definitivno, res, ja. Drugače pa je razočaral na svetovnem prvenstvu 2012, ko ni prišel iz skupine. Iz skupine, ja. Se ni bilo lahko, ne, Maroko, Portugalska, Kanada, ampak... Vseeno, mislim, da bi mogli tukaj ven, glede na to, kako visoko so še te kotirali. Zdaj, ko sem Portugalska, Maroko, Hrvaška. Ja, Hrvaška, ja. kako visoko smo še jih takrat uvrščali, ja. Recimo pred svetovnim prvenstvom 2022, vsi skupaj, Belgice, ne. Zdaj pa bomo videli, kaj bo s Portugalci sestavo, ne. Glede na kvalifikacije je obetavno, ne. Obe, definitivno. Pričakovanja so sigurno velika, ne. Ja, ja, ja. Ja, mislim, da Portugalci pričakujejo medaljo, ne. Zlato, najvišjo, trofejo. Ja, ampak... Tu mislim, da ni debate. Ni debate, ne. Edini cilj, ja, ki je, ne, vse je ostalo najviše. Bo razočaranje, ne. Ampak še je tu dosti reprezentant z istim ciljem, bi lahko rekla, ne. Ne vem, bomo videla, no. Kaj lahko se stavi. Verjetno zadnjo evropsko od Ronalda, recimo. Ja. Tudi Pepe, bo ta šla verjetno ta 20. Zadnja priložnost, zadnja priložnost. Zato, če Mutinjo, Patricio, to so ti nogometači, ki se bojo verjetno poslavili, ja, po tem prvenstvu, kar se reprezentančnega nogometa tiče. Pa upam, da se ne bojo poslavili tak grenko, ko se je postavil recimo en izmed zvezdnikov tiste generacije Zlate 2004, ne? Luis Figo. Luis Figo, ja. Kar zanimiv lik. Uf. Poln nekih zadev, ki si ne bi mislil, ja. Čudnih stvari, ne samo z tistega prestopa iz Barcelone v Real, ampak ja. Ko pogledaš vse skupaj, je tisto še neki malček proti ostalim čudaškim zadevom. Ja, on je imel takrat neki tihi dogovor s Florentinom Perezom, da ker se je vzpenjal na mesto predsednika, da če Perez zmaga volitve, pa Figo pride, ne pride, sem tja bi mogel Figo neki... Po nekem scenariju plačati 34 milijonov kazni, če ne pride, pa postane predsednik Perez. Če pa ne bi postal Perez predsednik, pa ne bi prišel, bi pa obdržal 1.700.000, nekaj takega, ne. Smešno, ne, čudni, ja, dogovor. Čudni dogovor, ja. Vse tista tekma je bila takrat res kontroverzna, ne. Ko je z Realom prvič prišel nazaj v Barcelono. Barcelona, ne.
Takrat je vse letelo na Camp Nou. Ja, seveda. Tudi svinjska glava, ne, takrat padla gor. Zanimivo, ne, kak jo je ten not prinesel? Ma, jaz mislim, pustili, jaz mislim, da je to bilo kar dobro organizirano strani katalonskega kluba. Drugače pa je naslednjo sezono potem manjkal na obeh El Clasiki. Suspens pa poškodba, ne, nekaj takega je bilo. Ne? Je pa recimo zlato žogo, ki jo je dobil, ne, dobil večinoma za tisto, mislim, tisto leto je večinoma igral za Barcelono, nekaj mesta samo pri Realu. Pri Realu. Bil pa je kot član Reala. Član Reala, ja. To je tudi bilo malo kislo, ne. Ker se prišteje Realu ta zlata žoga, ne, oziroma ja. Pač nekoliko igralcev imel, kjer je klub za zlato žogo, ne. Ja, z Realom, z Galaktike, tudi to svojo ligo prvako, ne. La Ligo dvakrat z Barce in Realom, tako da uspehov ima kar nekaj v Španiji, ne. Uspehov je poln, ja. Tudi z Interjem je štirikrat v svojo serijo A, recimo, ja. Ne. Tam se je tudi dobro počutil, ne. Ja, ja. Drugače pa zanimivo, ne, če smo že pri Italiji, ne, on nekaj časa sploh ni smel prestopiti v Italijo, zato ker je na začetku svoje kariere hkrati podpisal za Juventus in pa Parmo, ne. Z obema je podpisal pogodbo isto sezono. Mislim, to je bilo ono, pa ne vem. Kak je to mogoče, mi sicer ni jasno, ne. Meni je tudi jasno, kako lahko sploh prije do take situacije. Kaj si je sploh on predstavljal? Mislim, ne vem. Ne vem, ne razumem, kaj bo igral za oba. Ne vem, res ne vem, kak je to mogoče. Ne, potem še je bila Parma v prvi ligi, ne, v seriji, ja, ja, Parma je takrat še nekaj pomenila. Ja, absolutno, dobro leta 95, ja. Ne. Zdaj se Parma vrača v prvo ligo. Aha, mogoče kot zanimivost. Ja, ja. Ravno te dni. Drugače pa tudi, ko je že bil pri Barceloni, se je mogel vrniti na posojo k Sportingu, ker je Portugalska takrat imela pravilo, da ne sme odhajati domači igralci. Ja, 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 ja. To mu je tudi onemogočilo, recimo, da gre v Manchester City, s katerim bi naj že bil dogovorjen, ne. Pa zaradi tega pravila ni šlo skozi, to je tudi zanimivo, ne. Ja, ja. Potem pa se je podal itak v... Zanimivo, da bi se v tistem času pridružil v Manchester City, ne. To mi je bilo ful zanimivo, ne. Ker takrat ni bil City velikan. Ne, ne, ne. Bi pa igral v angleški prvi ligi, ne, Sportinga, to... Ja, ja, veliki prest, mislim, korak naprej, ne. Ja, mislim, da dobro, da ni šal, ne. Ja, definitivno. Te se zdaj ne imeli toliko njem za pogovarjati, verjetno res ne, ja. Dve, če pa tako številni je začel s futsalom, ne, na ulici, z delavske družine, potem pa se, zdaj pa se je preselil v vodstvene strukture evropskih nogometnih zvezd, ne. Najprej 2015 kandidiral za predsednika FIFA proti Blatterju, takrat sta ga podprla Mourinho pa Beckham. In se, on se je zavzemal že za širitev svetovnega prvenstva, kaj se meni zdi najbolj pametno. Zdaj pa je svetovalec na UEFI, tudi pa, s Čeferinom veliko hojo okoli, ja, ne vidiš, ja, skupaj, se vidi, ja, na teh dobrodelnih tekmah. Ja, ja, ja. Ne vem, no, glede na to, da je hkrati podpisal za dva kluba, ne vem, kaj lahko on svetuje, UEFI, ampak okej. Okay. Ja, glede, mogoče pa ni. Tudi ta širitev svetovnega prvenstva se mi ne zdi smiselna. Ja, ampak na koncu pa vseeno prišlo do nje, ne, malo kasneje, ko bi verjetno v primeru, da bi on takrat zmagal te volitve, ampak... So se na koncu odločili za isto stvar, ko se je on, za kjero se on zauzemal že 9 let nazaj, recimo, če gledamo danes, ne. Ja. Ampak dobro, no. Ja. Drugače pa dober nogometaš, ne? Ja, absolutno, to nimaš kaj. Taki eleganten. Pa šminker, ne? Absolutno. Pravi šminker, Portugalec. Mogoče on malo tlakoval pot Ronaldo, ne? Ja, dejansko. Da je to nadgradil. Ja, nadgradil se skupaj, ja. Je čisto drugi tip igralca, pa je do takrat bil nogometni bok na portugalskem, se najbrž je še zdaj, ne? Eusebio. Eusebio, črni panter, oziroma črni biser ali pa kralj, kot sem opravljal, ne bil je z Mozambika. Večinoma je igral za Benfico, pa tudi potem mnoge ameriške klube na teh turnejah, ko je pač lahko šel iz Portugalske. Ja, ko je lahko šel iz Portugalske, v tistih časih smo se jih pogovarjala, da niso bili dovoljeni ti odhodi, ne, v tujino. Ne. Takrat diktator Salazar ni dovolil, da odide, ne. To je tudi namignil večkrat, da mu Boter ne dovolil odide. Ne odid. Dovolil odide, ja. Boter je seveda imenoval Salazarja, ne. Mi pa je nora ta statistika, ne, ko smo se jih pogovarjala, ne, na 473 golov na 440 tekmah za Benfico. Ne, res, to je noro. To je noro, noro, več, ne vem, ne vem, kaj bi sploh rekel na to, to je statistični podatek, brutalen. Res, tudi 11 krat prvak lige in enkrat lige prvako z Benfico, ne. Zanimivo pa je, noro. Da je bil v Ljubljani leta 70, ne? Ja, z Olimpijo igrala Benfica takrat v pokalu pokalnih zmagovalcev in so remizirali celo v Ljubljani. Pol pa potem pa so jezo znesli na Ljubljančane v Lizboni 8 proti 1. Nekak
imeli tisto v sebi, danes pa bomo pokazali, ne, ki, kakva je dejansko razlika v sami kvaliteti. Eusebio ima tudi recimo zlato žogo z leta 65, na svetovnem prvenstvu 66 je dal 9 golov. Nor. To je res nora cifra, pa drugi strelec stare verzije Lige prvakov, ne, se pravi, ja, do 92. Ja, ja. Tako da res... Velikan, ne? Eusebio je velikan, ne? Svetovnega nogometa, ne? Dosti se ga tudi vprašalo, vedno se je boril proti rasizmu. Oče mu je recimo umrl, ko je bil star 5 let za tetanusom, drugače je bil oče tudi nogometaš. Ja. Ko je umrl, ne, je bilo v državi 3 dni žalovanja razglašenega, ne? Kaj si? Res on je... Res, ja, tako si rekel, bog, ne? Tam, bog na zemlji. Pokopali so ga celo v nacionalnem panteonu. To je zelo redke doleti ta čast. Ja, je pa edini športnik, jasno, športnik tam. Športnik je tam pokopan, ja. In pa tudi cesta do stadiona, ja, Benfike, ne, da Luža se imenuje po njem. Ja, ja. Mislim, da tudi na njega drugače, mislim, drugače ne gledajo kot na nekega sovražnega nogometaša, navijači Porta in Sporting. Ne, ne. Mislim, čeprav v Sportingu, on je igral v Mozambiku v eni podružnici Sportinga, ne? Uh-huh. In on je, njegove besede bom zdaj povedal, Sporting je bil precej rasističen klub. Aha, tak celo. In so mu tudi precej onemogočali prestop v Benfico. Aha, da. Do te mere, da so mu celo grozili z ugrabitvijo. Ja, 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 ker da se je bal za svoje, ne? Življenje, ja, ja, se je skrival celo pred prestopom v Benfico. Ja. Noro, ne? Ja, v tistih časih je to bilo še malo drugače. Ja, ja. Želeli so si ga tudi v Juventusu, pa mu mama ni dovolila. Da gre v Italijo. Italija. Niti slišati ni hotel. Kaka bi lahko to bila mednarodna karijera tudi, ne, če bi, ja, mu bilo omogočeno oziroma dovoljeno, da bi šel pač iz Portugalske. A na koncu bo pač Amerika, tista edina tujina. Ja, ki so si mogoče lahko ugledali, ne, njegove predstave. Dobro, se v Ligi prvako tudi, ampak ni isto, ne? Ne. Ker ne igraš celo leto nekje drugje, ne? Ampak samo neke določene tekme. Ampak ja, definitivno, tako smo rekla, ne? En izved največjih, verjetno, ne? Je Eusebio. Ja, apsolutno, ja, brez, ja, debate. Brez debate, res. Dobro, zdaj pa, če gremo še na centralnega branilca, ki smo ga danes že omenjala, ne? Ja, mislim, da se vam, ja, smo dobro, vse smo že povedala. Pepe, ja, smo že vse načinoma povedala, ne? Ligo. Mislim, najboljše, da gremo kar na klubski nogomet, ali letos je Sporting osvojil ligo. Ja, to so trije največji klubi, ne? Ja, Porto, mislim, da Sporting. Pa tudi četrta je Braga, recimo, ko je... Braga je potem... Četrta. Prvi, ja, oni so večji, ja. To je njihovo mesto. Ja, dejansko, ja. Tu pa tam so znali presenetiti, ne, s kako generacijo, pa s kako dobro ekipo, ki so uspeli sestaviti. Drugače pa Sporting letos kar gladko, ne. Ja. Drugače, če gledamo, ne, zako si rekel Braga četrta, v zadnjih 10 sezonah, ja, ta velika trojica že omenjena, samo dvakrat se je zgodilo, da je Sporting bil četrti, drugače pa vedno ti trije na prvih treh mestih. Na prvih treh mestih, ne, Benfica pa z 6 naslovi, ne. Ja. V pač zadnjih desetih sezonah. Ja, ker se, ja, imeli so niz 4, tam od 13 do 17. Ne. Se malo vse skupaj ostavilo, se je Porto vmes priključil. Tak, če gledamo, ne? Prvi, drugi, naslov. Prvi, tretji, ne? Samo skačeš. Kolobarijo, v bistvu ti trije klubi. Ja, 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 ja. Mislim, da imajo vedno nekje pod ekipe na nekem približno istem, mm-hmm, nivoju, ne? In pol pač tekmujejo drug z drugim. Ne? Čeprav, kar se pa tiče vsega skupaj, pa je Benfica kr, mislim, kr za 8 naslovov pred, ja, Portom, recimo, ne, Benfica. Jaz se to mislim, da ravno z tega Eusebija časa izhaja. Ja, dejansko bi takrat se lahko naredila ta prednost za Benfico, ne, 38 krat, Porto 30, Sporting pa 20, Sporting že kar zaostaja, ne. Ja, ampak je potem velikanski prepad do ostalih, še samo 2 zmagovalca portugalske, ja, lige sta od leta 35 oziroma 34 naprej. Ne. Noro, ne, pa od tega, če gledamo leta 45, ja, Belenenses, ne, pa sezona 2000-2001 Boa Vista, ne. Ja, in je to to, ne. Drugače pa se pravi od sezone 2001 naprej, zdaj zadnjih 23 let, eno in ta ista zgodba, ne. Trije veliki, ja, ki kolobarijo na prvih treh mestih. Ja, ja, tako. Ja, imeli smo pa Slovenci tudi 12 igralcev v tej portugalski ligi, ne. Tak glavnega, itak vemo, kdo je bil, ne. Zlatko, ne. Zlatko, ne. On je igral tudi recimo za oba rivala, ne, ja, za Porto in za Benfico, ne.
Samo pri Benfiki ima večje uspehe, predvsem mm-hmm. zaradi tistega finala Lige prvakov. Ki ga je igral z Valencijo. Z Valencijo, res, ja. On je mislim, da ko je šel v Benfiko, mogel klicati v Porto, če ima kaj proti, mislim, mogel pač ja, samo inicijativne to. Ja. Vem, da je mislim, vprašal, ne, da mu dejansko niso nič. A, da bi mu zamerili oziroma hodili onemogočiti ta prestop. Ne, rekli, da je v redu. Igra tudi v Gimarešu, ki on pravi, da je njegov domači klub tu, ne, Vitoria. Ja, ja, Vitoria Gimareš, ja. Drugače pa sorodniki moji so šli v Lizbono uh-huh. in dejansko v okolici stadiona, ko poveš Zahovič, so navdušeni. So poznajo, navdušeni, poznajo, Maribor, ja, ja. Noro, ne? Dejansko. Kako ime je dejansko tudi naredil, ne samo sebi, tudi Sloveniji. Sloveniji, ne, ker tudi se je Maribor bolj ja. Pomeril z Sportingom, recimo, tako. Ne, takrat so verjetno bili navijači Benfike in Porta, verjetno navdušeni, da je takrat Maribor predvsem tu, na Ljudskem vrtu, točko vzel Sporting. Tako, ena. Ko je dal Luka sin, Lahovič, ne, gol, ne, za glavo v zadnji minuti. Lop preko golmana, ne. Še pred tem pa v prvi ligi Evropa z Brago, ne. Ja, ja, ja. Drugače pa smo imeli v portugalski ligi tudi Jana Oblaka, ki je branil za Benfico in pa Rio Ave, ne, tudi, on se je tam naredil, v bistvu. Tam je se stal, mislim, postal ta pravi, ne, pri Atletiku, mislim, da je vse skupaj še samo nadgradil. On je bil pri Rio Ave, to če se prav spomnim z Edersonom, ne. To pa ne vem. Ja, pri Benfiki pa je potem zamenjal poškodovanega vratarja Artura Moraeša, če se ne ja, moti. Ja. In potem naredil kariero v Atletiku Madrida, ne. Vredna. Imeli smo še recimo Šporara pri Sportingu pa Bragi, ampak no, vse je bilo kar uspešno. Ni bilo neki presežek. Ni bilo neki presežek, da je realno gledano. Ne? Potem pri Nacionalu smo imeli Miheliča pa Pečnika. Pa to se spomnim, Miheliča se spomnim, zato ker je pač šel iz Maribora, ja. Se ga spomnim takrat, ko je šel v Nacional. Pa tudi Paulin je bil recimo v Portu. Smo imeli nekaj predstavnikov. Ja, pa vse tako, če pogledamo, a konec koncu niso bili to nekih nepomembnih klubih pri portugalskem, ne, ne. Ne, če se pogovarjamo, ne vem, Zahovič smo rekla Porto Benfica, Oblak Benfica, Šporar Sporting in Braga recimo, Paulin Porto, ne, tudi Nacional recimo, ne, ko sta Pečnik pa Mihelič igrala za njega, ni za najnižje rangirano ja, ja. Na portugalskem. Tako da, pa tudi vsi ti nogometaši se mi zdi, da so igrali, ne, da niso zdaj bili to samo neke postranske vloge. Imeli so svojo vlogo. Ja, tako niso bile zato neke postranske nepomembne vloge v klubu. Ne. Dobro. Ja, dobro. Bodi dovolj o Portugalcih, kam jih uvrščamo? Portugalci. Jaz bom rekel polfinale. Polfinale? Vsaj polfinale. Če ne finale. Ne, in, ne, pač odvisno... ne, ne moreš se mi odločiti. Ne. To zdaj veš, to lahko kolebamo. Ne. Tudi ko ne, pridemo pri Španci, glavno rečemo, četrt finale, dobro. Vsaj četrt finale. Dobro, mogo bi preveriti bracket, ne? Če je to sploh možno, ampak bom rekel finale z Anglijo. Finale Portugalska z Anglijo? Portugalska Anglija finale. Aha. To velja, če je možno, da se prej ne srečajo. Ja, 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 ja. Za to sem rekel, bracket, ne. Ne, da bi pogledal. Ok, dobro. Drugače se bo da srečali v polfinale. Zanimiva izbira. Vsaj po mojem. Jaz jih dam polfinale, tu se pa konča. Ok. Ne glede na to, s kom se bo srečali v polfinale. Dobro. Dobro, no sklepam, da ne bojo to Albanci, ne. Ne da malo, da se pohecam, ne. Ampak, ja, polfinale, jaz mislim, da se bo letos njihova zgodba zaključila, no. Ampak bomo videla, se vrejo, da si kontrirama, ne. Ma ja. Če se ne bo kaj za pogovarjati med prvenstvom, ne. Točno to. Če oba rečema istega prvaka, istega tretjega, iste polfinaliste, polgotovo. Po pa se že to vse uresniči. Po pa se to vse tako ne robimo, ne. Ne bomo snemali, to bomo kot druga. Jo, gremo za ena Gruzijo, jo, ki je, mislim, da vse presenetla, ne. Jo, definitivno, predvsem zaradi tega svojega četrtega mesta v skupini. Jo, ne. Niso niti približno prepričljivi ali pa kaj, niti da bi bili blizu. Ne, če gledamo, že za tretjim Norvežani so zaostali za 3 točke, ne, za drugimi Škoti 9 točk. Ne. Ja, se ni bila lahka skupina, ne, Španija, Škotsko, Norveško, pa tudi Ciper, ne, ki je sicer nič točk, Ciper ni zdaj ta čisti, ne, čisto ne, ne, dno evropske nogometa. Ne, ne, pol pa smo gledala, recimo, če pogledamo pol ta njihov polfinale v tem izločilnih bojih, ne, ko so šli na Luksemburžane. Luksemburžani so imeli 17 točk v skupinskem delu in ja. So bili tretji, recimo. Ja. Ne. Pa tudi težka skupina Luksemburžani. Ne. Luksemburžani so bili blizu Portugalci, se mi zdi. Ne. Ja, Portugalci, pa Bosno, Slovaško, Islandija. Če gledamo, ne.
bi definitivno po tej bi rekel, da bo Luksemburg šel tu naprej, ne? Na tej tekmi, ne? Ampak so Gruzici... Ja, tu so v bistvu dva favorita, oni vem vrgli, ne? Ja, definitivno, ne. Luksemburg so premagali 2-0, potem pa še enkrat brez prijetega gola proti Grkom, ki Grkom, so jih po 11 metrov razločili. Grke smo tu vsi že videli, da. Ja, tu smo se vsi pogovarjali, že ne, ok, Grki grejo na prvenstvo, ne, predvsem tu, ko so razbili Kazahstan 5-0 gladko, ne, ja. Res da v Atenah, ne. Vseeno. Veš, da je z Kazahstanom ni lahko igrati, da je Slovenija dvakrat igrala z njim, ja, ne, pa ni šlo gladko. Pa ne moramo zdaj glih se pogledati, da je Grčja kotira više od Slovenije, ne, ne. Kar se tiče niti približno, ne. Ne, seveda ne. Po kvaliteti je mogoče še slabša. Po kvaliteti, jaz bi prej rekel, da smo mi boljši, ne. Oni nima takega igralca, ko ste recimo oba, ja, pa Šeško. Pa ne. Šeško, ne, tako. Je pa res, da po mojem Gruzicem je pomagalo, da se je finale igralo v Tbilisiju, ne. Ja, da so mogoče, ne vem, verjetno v Atenah bi bila zgodba drugačna, ne. Ja, seveda. Ampak dobro, ne, konec koncev, tak pač je, ne, žreb se sestavi, ti moreš odigrati, narediti svoje, ne, glede na to, ki igraš, ne. In zdaj v tem primeru so Gruzici naredili svoje, ne. Ja, se uvrsti na svoj prvi evro. Na svoj prvi evro, ne. Sicer full fine, ne, konec koncev, ja, neka popestritev. Moreš imeti nove. Lepa zgodba, ne, sestavljena. Predvsem tukaj zato, ker se pogovarjamo o ekipi, ki razen Kvaratskhelije nima nekih presežkov, tudi če gledaš ne samo, da ne igrajo v vele klubih, večina izpok niti ne igra v teh vele ligah. Ne, ne. Dejansko so kaj taka podpoprečna, za evropsko prvenstvo, ne. Ampak mogoče pa bojo pokazali nekomu, da se motimo vsi skupaj, da res, absolutno. Ne, je res, da tu da nas demantirajo. Kvaratskhelija recimo je res vrhunski nogometaš, letos sicer slabše predstave, kot so obletov v lanskem letu, ko je bil Napoli prvak, mislim, da je bil tudi zbran za igralca leta v serije A, ne, Kvaratskhelija z 10 goli pa 12 asistencami. Res je. Nekaj v tej smeri je bilo. Točno tak je bilo, ko si rekel. V glavnem, jaz sem se lani, to se bo ful smešno slišal, ne, ampak on mi je bil lani poezija, no, mi je bila njegova igra. Ne, meni je ful všeč toto njegova tehnika. Mm-hmm. Veš, ker ni pri njemu prvo, kaj opaziš hitrost, ne, ampak opaziš res oni dotik z žogo, ne. Pa dribling, pa med nogami, ne, res ono nekaj, kaj mogoče v zadnjih letih manjka, ne, ker se mi zdi, da se nogomet razvija samo v smeri hitrosti, ne, toliko, ja, v neki tehniki. Više, hitreje, močneje se nogomet razvija, ne. Tako, ne. Romantike vedno manj. Romantike je vedno manj, ja, tako si rekel, ne, in mi je res padlo v oči, ne, ful sta bila taka dobitna kombinacija z Osimenom, ki, ja, pa je glih to, kaj sma rekla, tako, ne, hiter, veliki, močn, ne. Res je. In sta mislim, da ona dva od spreda je sama naredila to zgodbo Napolija, ker Napoli je lani zabil konor. Ja, absolutno sta vlekla voz. Vlekla sta voz, ja. Napoli, ja, ki je bil, ja, napad. Napad je bil njihov. Napad, ne, se dosti zmak je bilo onih 4-2, več pa si vseeno dobil, ja, dva gola, ne. Kar je slaba obramba, ne, konec koncev, ne, če ti dobiš dva gola, recimo, ne, ampak če daš 4, se nimaš tu, mislim, da kaj obremenjevat, ne. Drugače pa še en seznam, še en igralec na seznamu igralce z Zdevkom po Maradoni, ne? Ja, še en, ne? Kličejo ga, da bi reč Maradona, ne? To je namreč dokaj Kvaratskhelija, je težko napisati. Ja, še izgovoriti je težko. Maradona je malo laže. Drugače pa zanimiv nogometaš, ne? Kariero začel pri Dinamo Tbilisiju, potem brez odškodnine odšel v Rustavi, kjer ga je celo Bayern opazoval. Posojen je bil v Dinamo Moskvo, kjer so si ga želeli, pa se niso dogovorili za prestop. Potem pa je uspešno igral za Rubin Kazan, iz katerega pa je šel zaradi rusko-ukrajinske vojne, ne, ko so potem morali prekiniti vse pogodbe. In je takrat za kratek čas odšel v Dinamo Batumi, ki pa ga potem v Napoli prodal za 12 milijonov, ne. Kaka? Tu pa jim je padla sekira v med. Ba, ne, Dinamo Batumi idealna, ne, se za njih, za njih se je dobro razpletlo. Dobro razpletlo vse skupaj, ne. Tako je komalo, postoji igralec meseca v Serie A, tako da se ni rabo dosti časa za privanje. On je ful hitro pozoril na sebe. Ja. Na se. Samo je tako smešno, veš, tako je ful šolsko mi je. Ja. Pozoril na se. Drugače pa je bil v tisti sezoni, ko je bil MVP serija tudi najmladi igralec Lige prvakov, ne. Lahko bi verjetno igral tudi za Azerbajdžan. Oče je bil azerbajdžanski nogometaš. Idol pa mu je Cristiano Ronaldo. Ja, zanimivo, ne? Želel se tudi nositi njegovo sedmico, ne, pri Napoliju, ampak so mu dali 77, kot Elmas, Elmas ima, nosi 7. Ja, makedonski reprezentant, ne. Sanja Elmas pa o naslovu z Real Madridom, za katerega navija,
zaradi Ronalda najbrž tudi ne. Ja. Zanimivo, ne? Se pa v otroštvu, samo da še to povem, ja. Recimo navduševal nad Gutijem, ki je tudi igral za Real. Ja, se spomnim Gutija. Samo čisto blondni dolgi lasi, samo čisto drugačen položaj, ne? Ampak Guti je bil eden izmed tistih, ne? Ko je imel res ta nadzor nad žogo, ne? Kontrolo. To, kaj ima tudi Kvaradona. Kvaradona, rečemo Kvaradona. No to mi je glih zanimivo, ne, ker Ronaldo je mogoče malo kontra njegovemu stilu. Ne. Ja, čisto kontra. Ronaldo je bolj ta, ko smo se glih pogovarjali. Mašina. Mašina, ne, hiter, močen, ne, ampak ja, dobro. Drugače pa bi ga, Napoli ga je v bistvu speljal Juventusom. Juventusom, ne, ja. On je bil z Juventusom že dogovorjen, ker si ga je močno želel takratni športni direktor Paratici. Ki pa jim je potem prej pobegnil v Sprse in si ga tudi pri Tottenhamu želel, ampak je potem prej on šel v Napoli. Drugače pa taki... Zanimiva bi bila zgodba Sprso, če bi prišel tja, ne? Ja. To bi bilo kar... Tam bi imel napad potem lahko Son, Kane, Kvaradona. Ja. Če bi se vključil, bi bilo to ubijalce. Pa mislim, da bi se, ker je taki skrom tih delal... Ja, ni tisti igralec, ko zdaj pa rabi vso pozornost na sebi. Ne, ne nič kontroverznega ne boš pri njem najdo, ne. Tako da, jaz tudi mislim, da bi se on... Mogoče bi rabil malo dlje časa, recimo, ampak zato, ker Premier Liga je pač res specifična, ne. Predvsem bolj fizična, ne. Fizična, definitivno bolj, ne. Mogoče bi mu... Tu se porajale malo težave, ne, ker branilci so tudi hitrejši, recimo, ne, Premier Ligi, ne, tudi ti bočni nogometaši, ne, recimo, pizda, ne, kva, ja, dobro, pizda, ne, ampak, ne, ti on igra levega vingerja, na dej igra z Manchester City, pa te krije Kyle Walker, ne. Ja, tu si umejen močno. Umejen močno, ne, tu pa je res treba pokazati svoje znanje, ne, ker na hitrost ne bo šlo. Ne, ker si imamo, da je Kyle Walker verjetno najhitrejši bočni nogometaš. Mislim, kaj se pogovarjamo o zadnjih bočnih položajih. Jo, jo, seveda. Pač, ne, da, beki, klasični. Ja, klasični bek. Ne. Da smo videli, ne, da lahko v šprintu gre ena na ena z Mbappejem, recimo. Ne, kar je dosti povedal od njegovih hitrosti. Ne. Res je, mogoče pa je Kvaradona, ne, šel v Napoli tudi zaradi svoje velike ljubezni, ne obožuje namreč ja, napolske pice. Ne. Ne, ja. Zakaj pa ne? Zakaj pa ne? Drugače pa mogoče... Pa boljše, da te morajo zalagati s pico, ko pa s čim so mogli drugega zvezdnika zalagati, ne? Dobro. Mislim drugega, ne? Njegove. Prejšnjega. Prejšnjega. Prejšnjega zvezdnika, prejšnjega. Ki je bil naslov. Ja. Ja, drugače pa kot zanimivost naj povem še, da spremlja Ligo NBA rad, navija za Golden State Warriors in Stefa Currya, ne. Tako da letos ni bil najbolj zadovoljen sezono. Jaz sem pa bil. Ti ne navijaš za Stefa Currya. Ne, dobro, je mi, ne, dobro, ampak znamo za Mido NBA. Ne. Ne. Je mi všeč, ne, tudi kot igralec, klub mi ni všeč. Ok. V redu. Drugače pa, ja, tako smo že nekaj rekla o moštvu, ne. Res, da nimajo nekih igralcev v top ligah, imajo pa vsi ti igralci veliko izkušenj z reprezentanco, ne? Ker ja. Bolj ali manj isti igrajo. Ne? Ja, vse je to. Ne? Je pa kar izkušena reprezentanca, ne? Mislim, predvsem tukaj, ampak dobro, to ni slabo za obrambo, ne? Če pogledamo. Tu je kar nekaj teh, ko je kapetan, ne? Guram Kašija, recimo, ne? Z 112-imi nastopi. Ne? Ja, zdaj, če si že omenil Gurama Kašija, še ja. En zanimiv lik, ne? Ki je 8 let igral za Viteze. To je največji klub njegovi karieri, recimo, ne, zdaj je trenutno pri Slovanu Bratislavi. In je 2017, ko je nosil tisti mavrični ja, kapetanski reč, trak, ne, ja, ja. Sprožil proteste pred Gruzijsko nogometno zvezo, ne, tam so vseeno malo bolj konzervativni, takrat je bilo aretiranih 8 ljudi, ne, on pa se ni dal rekel, da bo pač podpiral enake pravice za vse. Ja, vse gre konec koncev. Pravilno, da stoji za svojim, ne? Ja. Kaj se je on odločil, zakaj bi za naslednjo tekmo mogo menjati, če je to njegov odločitev. Ja, moramo povedati, da ima tudi backup, ne? Ker ima tudi ameriško zeleno karto. Ja, tako da kadarkoli, ne? Če pride do kakega večje... Če bi zdajno oblast postala malo bolj ostra. Ja, reče hvala lepa in nasvidenje. Ne? Drugače pa tudi rekorder po nastopih, ne? Ja, 112.
od 2009 je že član reprezentance. Pa mislim, da gre tudi v koncu, glede na to, da je že 36 let star. Ja, mislim, da je zdaj na koncu vrhunec doživel z Gruzijo. Ja, definitivno, s to vrstitvijo na Evropsko prvenstvo. Je pa res, da pri takih reprezentancah ti malo starejši nogometaši strajajo dlje kot pa pri drugih. Ja, recimo. Ker nimajo naslednika. Ja, ni pravega naslednika, ja, in ampak... Tudi najbrž deluje malo kot desna roka trenerja, ne? Ja, vse verjetno si gre tudi kapetan, ne? Tako da konec koncev je verjetno res sem tisti, ki ima glavno besedo na igrišču pri Gruzicih, ne glede na to, da je zdaj tukaj Kvaratskhelia, ne? A selektor Gruzije tudi, mislim, da dobro znani nogometaš. Vili Sanjol. Ja, to pa nisem vedel, vidiš, to pa ja, nisem vedel. Desni bočni branilec je igral za San Etienne, Monaco in Bayern, ne? Petkrat je bil z Bayernom prvak Bundesliga, enkrat Lige prvakov. 58 krat je igral za Francijo, tako da ima izkušnje z tega najvišjega nivoja. Ja, Vili ja. Sanjola, desni bok je bil, najče se prav spomnim, ja. Ne? Res ja, je. Ja, ja, ja. Trenersko pa ni najbolj izkušen, treniral je nižje selekcije Francije, tam se je izučil, potem je šel v Bordeaux, pri Bayernu je bil pomočnik Carlo Ancelottiju. Pa se to je kar, mislim, se da marsikaj verjetno naučiti. Ja, če je bil pozorn pa vpijal to znanje, ja, mislim, da... Ja. Tu zdaj ta uvrstitev z Gruzijo recimo je nek pokazatelj. Ni na ključe, ne? Ja, ni na ključe, definitivno. 2021 je prevzel Gruzijo, bil uspešen v Ligi narodov. Tam so bili pa Gruzici prvi, ne? To smo ja. Pa spustili, ne? Nismo pogledali, s kom so bili prvi ja. V skupini. V bistvu so zaradi tega sploh prišli v dodatne kvalifikacije. Ja, ja. Gruzici so bili neporaženi v skupini z Bolgarijo, Makedonijo pa Gibraltarjem, ne? Na šestih tekmah petkrat zmagali, enkrat remizirali. Kar ni slabo, glede na to, da so to reprezentance, ki so nekje v tvojem rangu. Ja, ne, zdaj so se uvrstili v Ligo B, ne, zdaj tam ja, verjetno malo težje obstali. Ja, seveda, ampak dobro, glede na to, da so spravili skupaj nekaj proti Luksemburgu, pa pol remiz Grki, če gledamo redni del recimo, ne, pa bi se znalo zgoditi, no, da bi uspe, ampak mislim, da je B res tista. Ja, maksimum. Maksimum, ne. Vsaj za enkrat. Lahko pa postanejo v najboljšem primeru ekipa, ki bo skakala med C in B. Ja, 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 ja. Tako Slovenija v hokeju. Evo, ena. Tako, malo evo, smo, povsem je lahko. B, malo, tako, smo, ja. Malo smo B. Drugače pa so kar dolgo čakali na te uspehe, ne, Gruzija namreč prvo neuradno tekmo igrala že leta 90. Takrat še pod Sovjetsko zvezo, ampak so že imeli svojo reprezentanco, pa so igrali 2-2 z Litvo. Pa to mi je zanimivo, ne, da je to se dopuščalo, ne, da so igrali Gruzija, Sovjetska zveza, ne, mislim, kako je bilo ime čudno verjetno. Mehki prehod. Mehki, ja, ja, ja. Potem pa prva uradna tekma, pa leta 92 spet z Litvo, ko pa so zgubili 1-0. Prvič so sicer imeli pravico za kvalifikacije za svetovno prvenstvo 96, ko so bili celo tretji v skupini. Pred Walesom, Moldavijo in Albanijo, ampak so bili kar sedmi, to je za drugo Bulgarijo, tako da takrat niso bili ravno tak blizu. Ampak dobro, ja. Po mestih, ne, če bi pogledaš, ne, si misliš dobro, ne. Če pa greš gledati točkovni izkupiček, pa pol vidiš, da je bil zaostanek večji, ko bi si mislil. Ne. A zdaj so pa te novi igralec na evropskem igrišču ja. Velikih. Se ti spomniš Kahe Kaladze? Ja, seveda. Gruzijec iz Milana. Ja, štoper, ne. Jaz pa nisem vejo recimo, da je on tak zanimiv lik. A ja, da bi, ne, se ful politično, ne, ja. Usmerjen. On je zdaj, totalno da... šel v politiku, ja, on je zdaj župan Tbilisija, ne. Tako, drugi mandat. Še, ja. Bil je minister mislim, za naravne vire mandat, in ja. Energetiko. Mislim, da on neko podjetje, on tudi glede za to, ne. Se to je bilo ravno sporno, ja, on je bil ja. Minister za energetiko pa naravne vire, hkrati pa je bil... Oziroma je imel firmo, tako si rekel, ki se ukvarjal z energetiko, ja. Ampak dobro, to v Gruziji ni sporno očitno, ne. Direktor te firme je nekdanji premier. Vse gre, ne. Tak, pošteno. Bil je izvoljen, tako da očitno je v Gruziji kar priljubljen, ne. Ja, verjetno je, se mislim, da tudi... Ja, ima pa tudi recimo restauracijo z Mišelinovo zvezdico, dan danes z Milano, ne, pa tudi ten bar v Kijevu, tako da zgleda ima tudi poslovno žilico. Ja, mislim, ko se to skupaj ne, tak prebereš, pogledaš, ne, si misliš, da mogoče pa ni njegov glavni talent nogomet, ne. Ja. Res, ne, tak... Čeprav je bil talentiran. Čeprav je bil talentiran, pa ful uspešen nogometaš, 9 let je igral v Milano, ne, za Milan. Enkrat serija A, mislim, da osvojil, ne, takrat v 9 letih. Ja, pa tudi dvakrat Ligo prvako. Dvakrat Ligo prvako, ja, ja. Ampak ne, kar se zdaj tak pogovarjamo, ne, da... Ful, veš na kjerega sem se ful spomnil, ne, ko smo se, ko sem videl za to, ne vem, smo ga omenjala, ne, smo ga omenjala, ja, pri Belgicih smo ga omenjala, če ti bo zelo lažje.
Zdaj, ne, drugega ti ne morem povedati, drugi namik sem ti mislil dati samo, ker vem, da če ti dam drugi namik... Na kompanija. Tako, ja, tako, ko sem gledal na, ne, ker kompanija je tudi hotel v te neke poslovne, biznis, ne, ja. Biznis pa neka restauracija, ampak je obe zapr, ne. Ja. Po enem letu že, če se ne motim takrat, ne. Sam mislim, da je lažje, če imaš za samo politično stranko. Ja, ampak dobro, vseeno, ne, se nima on v Gruziji odprtih restauracij, ne. Ne, to ne, sam najbrž pa... V Milanu, ne, recimo, ne. Najbrž pa makar za ledje. Ja, ampak zdaj misliš, da ti dobiš Michelinovo zvezdico, dokor prije oni pa reče čuj... Ja, kaj pa, jaz vem, kaj v politiki vse ne, mogoče. Ne, no, pa zakaj bi se oni mešali, ampak dobro, okej. Okay. Pustimo pol. Ne reče Kijev, ok, bar v Kijevu to ok, ne. Ne. Za tam pa dvomim, no, je no, odvisno s kakim odnosu, je. Dobro, če gremo malo še na njegovo nogometno ja. Pot, ne, začel je kariero kot napadalec. Ja, to je tudi zanimivo, ne. Potem se je preselil v obrambo in za reprezentance gre proti Italiji, kjer je kriv Vieira, tako da so ga opazili. Prav pri Dinamo Kijevu, ne, s katerim je potem igral polfinal Lige prvakov leta 1999 proti Bayernu. Predtem so pa izločili Real pa Arsenal, Dinamo Kijev, ne, to so še bili neki drugi časi. Ja, drugi časi, ko ni bilo toliko v denarju, vse skupaj. Ja, ko še je bilo možno tem ekipam... Malčkom prilest. Niti ne toliko, to je srednji rank, recimo. Ja, ne, ampak dobro, tak ne, v primerjavi z Realom, mislim, ne, pa z ja, Arsenal, to pa ja. Recimo, ne. Za Dinamo Kijev je igral na obeh tekmah proti Mariboru v Ligi prvakov leta 1999. Potem pa so ga pri Milanu opazili na tekmi prijateljski, ko so v bistvu prišli gledati Ševčenka. Ja, ja, to je tudi. Vse bolj so te vredno oba odpeljali, ne samo Ševčenka, ne. Še vedno je najdražji gruzijski nogometaš, ne, 16 milijonov so takrat plačali za ja, njega. Res je, malo dražji od Kvaradone. Kar je presne, mislim, presnetljivo, ne bi si misla. Ne, jaz tudi, ne. Glede na, tudi glede na vsote današnjega nogometa, recimo, ne, dobro, se ni Kvaradona zdaj prišel, ne, ampak tudi pred dvema, tremi leti so bili zneski večji, kot so bili takrat, ne. Absolutno. Takrat tudi 16 milijonov takrat je dosti v tistih časih, jo, recimo, ne. Je kar. Samo je vse, mislim, da upravičajo teh 16 milijonov pri Milanu, ne, si smo se že rekla, ne, enkrat. Ne igraš kar tak 9 let. E, ja, definitivno, ne. Pa spomnim se, da je igral, ne, ja, da ja. Ni bil neki postranski lik, ne postranski, ne, da je dejansko bil res v prvem planu, ali kako bi rekel, ne. Ja, drugače kariera je potem končal pri Genovi, ne. Zanimivo, 2001 je še doživel nekaj ja, kontroverznega, ne, ugrabili so mu brata. Takrat je celo zagrozil, da bo vzel ukrajinsko državljanstvo, ker ni bil zadovoljen z reakcijo predsednika Gruzije, ki je zagotovil, da bo te talce nekako vrnil. Pa ni bilo uspešno. Našli so pa potem čez 4 leta šele 8 trupl, med katerimi je bilo bratovo, ne. Grozno, ne. Pač to so te zgodbe grozne. Bog si ga vedi, s čem je bilo to povedano. S čem je bilo, ja, jaz nisem imel takoj v mislih, ja, kaj se je tu, mislim, za kaj se je tukaj šlo, ne. Verjetno kako črno, temno ozadje. Ja, črna kronika je črna to. Kronika, ja. Ja, te pa še pogledamo mogoče, malo pa, ligo. Mogoče samo to bi še povedal, da zdaj kot socialdemokrat, ne, je znan po svojem ostrem jeziku proti novinarjem, ne, ne zbira besed. Ker direktno. Ja, to še mu je pa mislim, da je ostalo iz nogometa. Ja, ja, ja. Veš, ja, ja. Ko si nasprotniki med sabo povejo, kaj im reži na duši, ne, ja. Tak zdaj vredno reagira, ja. Na prvo žobo, tako ti je bil branilec, ja. Ne. Ja, ja. Pa ja, to bi bilo dovolj o Kaladzeju. Ja. Vredno najzanimivejšem nogometašu z Gruzije. Ja, definitivno, zato ker Kvaradona, da se laže ja. Sprazima, če tako rečemo. Ne? Je preveč pridn. Ja, tako, preveč mir, ne, miroljub, ne, kalace pa kr, ne, na hard, pa se vpletamo v vse, kar se pač ples da, ne. Ki se da vse se pore, družbe, ja. Bomo šli. Ja, drugače pa liga traja na koledarsko leto. To je mogoče drugače kot pri nas. Ja, definitivno, mislim, ja. Ja. Drugače pa so to neki klubi, ki so zdaj trenutno na vrhu, ki jih mislim, da sploh ne poznam. Veš, jaz poznam Dilo Gori. Zakaj? Ne vem. Jaz pa ne. Misežem, da poznam Dila Gori, ampak ne vem zakaj. Ne vem, ali je igral z njimi Hajduk. Ali je igral z njimi Olimpija mogoče? Ne. Dinamo? Niti slučajno. Lahko googlam? Lahko. Vem, da je en izmed teh klubov, ko pač, ne, veš, ko odpreš SofaScore ali pa nekaj, ja, ne, ja. Stisneš, pogledaš, kak je odigral, ne. Pa ne pravim, da zdaj pogledam, kak je Olimpija odigrala, da ne mislim. Ne, čakaj, ampak res, vem, da je en klub Hajduk.
Split. Do meni je znam se... Dinamo Batumi, mogoče me tem, ko ti brskaš za to, ker je tja... Evo ga, FC Dila Gori, HNK Hajduk Split. Aha, dobro Evropa Liga kvalifikacije, 13-14 sezona. Ujebem tiš. Še en spodrsljaj Hajdukam, te se že omenima, Dila Gori prva, še prva tekma 1-0 doma Dila Gori, druga tekma na polju do 0-1, ne. Še ena blamaža. Zgodba, ki je za pozaba. Ne? Ja, kaj, takih je pri Hajduku kar nekaj. Ja, več. Uf, od 2-4, 2-5 je samo to. Ja, pustimo. Ja. Drugače pa, ja, letos je prvi Saburtal od Tbilisi. Bolj znan pa je apsolutno je to spet uveščeni Dinamo Tbilisi, ki je bil za časa Sovjetske zveze ja, velikan. Velikan, ja, dejansko, ja, to pa nisem... Velikan, velikan. Prav velikan je edini klub, velikan. Ki ni spadl, ne, oziroma še Op, Dinamo Kijev. Dinamo Kijevu pa Dinamo Moskvi. Ja, edini klub, ki Dinami ni... Sami Dinami niso spadali, ja, zanimivo, ne. Ja, partija tega ni hotla videti, ne. Pa tudi... Dva naslova prvaka in dva pokala ja. Sovjetske zveze za Dinamo ja. Kijev, ne. Pa pokal prvalnih, pokalnih zmagovalcev. Ja, evropski naslov ima Gruzija, ne. Ko so v finalu premagali Karl Zeiss Geno iz Nemčije. Ja, pred tem pa tudi ne, niso imeli lahkih na sprotnikih. Samo zdaj to ne moramo vedeti, ne. Dobro, Kastorje, ali pa vsaj nerenomiranih Kastorja z Grčije, pa, okay, pa Waterford United iz Irske, sta mogoče malo smešna v prvi vek, potem sta pa West Ham pa Feyenoord. Feyenoord je bil v unih cajtih velikan. Si upam reči, da nista bili takrat smešni ekipi, ne. Jaz definitivno si upam to povedati, no. Predvsem za Feyenoord bi upal to trditi. Pa tudi ves sem, če je iz Anglije osvojil pokal, ja. Ni bil slava ekipa. Ja, ok. Čeprav na drugi strani Karl Zeiss Jena, tako si rekel. Ja. Zdaj je, Jena? Mislim, da ja. Jaz bi rekel Jena. Da Nemci ne rečejo Jena. Jena. Karl Zeiss Jena. Ok. Dobro. Pa so imeli, mogoče v prvi tekmi so imeli Romo. Mm-hmm. Pol Valencijo, pol pa te v polfinalu, naprimer v valižanski Newport County, ne, kar mi je ful zanimivo, finale pa z Benfico recimo, polfinale, mislim polfinale tako. Pa z Benfico. Ne. Ja, takrat je bilo odvisno od žreba vse, ne, ja, se, ja, takrat ja. Ni bilo nosilcev pa tega. Ja, ne, ker če gledaš, kako se je tudi že začelo, ne, prvi krok, drugi krok, pol pa že četrfinale, ne, polfinale. Ne. Ampak dobro, imajo pa ga, ne, konec koncev. Imajo naslov evropske gruzice. Ne, tak da. Drugače pa smo imeli Slovenci v gruzijski ligi enega nogometaša vsej zgodovini. Za FC Tel Aviv je Matija Romsbro 16 na 100. Poznaš tega nogometaša? Jaz se ga spomnim, da je igral za Domžale. Res? Potem sem zbrskal, da je šel v Šibenik, no zdaj pa je v Kazahstanu trenutno. Jaz ga googlam. Ne se ni, da je pustil kaki veliki pečat, ampak ime. Ne, zanima me, a ja 25 je star. Ja, ja. Jaz mislil, da je to že ne. Nazaj nekaj let. Mislim, dobro je, ampak več let kot dejansko je. Prvi ga. FK Ženis, Zahenis, ja, v Kazahstanu. Kazahstancih, ja. Zanimivo, da ga je tja pot odnesla. Jo, se je že verjetno načelo s tem v Gruzijo, ko je šel ne, vse skupaj. Ja. Verjetno bo se zdaj tam... Po Sovjetski zvezi ja, bil še. Malo razhodo, ali kak bi rekel, pa... Verjetno niti ne slabe pogodbe, po mojem, no. Ne, tam je, ker se vlaga, ne. Ja, tako da... Oboče niti ne slabo, če nisi za... Vrh, ne, da se odločiš ja. Malo nižje, pa lepo. Pa mogoče ti uspe kak prestop v tisto kako ligo, ne vem. Ja, tam kako greš v Rusko, če ti kako uspe, ne, tu češ ukrajinsko recimo. Pa recimo mogoče v Skandinavijo, ne. Ja, tam nekak lažje. To vse gre, ne. Pa če pa še če za konec povemo, Maribor je igral v Evropi z Gruzici dvakrat, z Vitom in pa Čikuro obakrat napredoval brez težav. Čikure se še spomnim, Vita tudi. Jaz pa se ne spomnim. Jaz sem bil na obeh tekmah. Res? Ja. Jaz pa se ne spomnim. Oboje je bilo v tistih začetnih krogih. Verjetno tistega dobrega Maribora, ne? Ja, Vit je bil še takrat v Zahovičevi začetni eri, aha, tam okay. Leta 2009-2010, ja, če ja, sem ja, motim Čikura, pa zdaj pred nekaj leti. Pa še tudi, ko je bil Zahovič. Ja, ali, ja še. Ja, ja. Ker verjetno po njem bi znali biti kakve težave, tudi ja. Proti takim ekipam. Ja. Smo videli, da... Smo jih imeli kar nekaj, ne? Ja, da se zna kaj Hajdukov sindrom pravi. Ja, upam, da ne. Upamo, da ne. Ja. Bomo s to pozitivno mislijo zaključili današnjo epizodo? Lahko, ja, pozitivno. Bili smo dolgi, to še nisem bili. Nismo bili, danes smo bili kratki. Danes smo bili v redu. Uro, pa zakaj se vnimamo? David, imamo pogodbo? Dobro, vse je v redu. Še enkrat se vam zahvaljujemo za pozornost. Dajte se naročiti, postiskati, pofollowati. Polajkat, pokomentirat, pa se vidimo, slišimo na sedmi teden. Vse, kar se da. Ja. Hvala lepa. Adio. Adio.